mój Господь, хвала Ти, о мой Господь, хвала Ти, о мой Господь, хвала Ти, о мой Господь, да нам солнце всяк дан сие, винограда нам живление, рассветлює путь христи. За все звезды и за луну, хвала Ти, о мой Господь, высока гор моя сестра, хвала Ти, о мой Господь, на небо си постави, хвала Ти, о мой Господь, и на все высоты, хвала Ти, о мой Господь, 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 хвала Ти, о мой Господь. Хвала Ти, о мой Господь, хвала Ти, о мой Господь. Хвала Ти за Матер Землю, ки зеліща цвітє дає, ки обделує мод, да роди наш дух сагдані. За Богу не утерпєння, хвала Ти, о мой Господь, і отпущаю любісні, хвала Ти, о мой Господь, дай свій мир і мо Господь, хвала Ти, о мой Господь, оживлення свечері все. Spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti, smo na obisku v Škofijski gimnaziji v Mariboru in z nami je tudi dijakinja tretjega letnika, ki nam bo tudi se nakratko predstavila oziroma predstavila njihov utrip. Lepo pozdravljeni, sem Mojca iz tretjega letnika in vam bom predstavila Škofijsko gimnazijo v Mariboru. Prve letnike čaka v že v juniju spoznavni dnevi, ker spoznajo svoje bodoče sošolce v septembru, zato da je v septembru bolj sproščeno vzdušje v razredu. Potem september je označen z različnimi ekskurzijami drugih, tretjih in četrtih letnikov. Drugi letniki odidejo na Dunaj, tretji letniki v Španijo ali v Prago, četrti letniki pa v Rim. Decembra je na naši šoli zelo zanimivo. Prihaja veseli december, kjer se dogaja veliko aktivnosti. Že na začetku decembra se označi kot dan oziroma čas miklavževanja, kjer se dijaki oblečejo miklavža, parkle in angelčke ter tako obdarujejo druge dijake na šoli. Skozi ves december poteka igra Skriti prijatelj in Božičkova pošta. Na koncu decembra pa se Skriti prijatelji razkrijejo na Božičnico. Na Božičnici tudi vsak prvi letnik dobi maskoto od svojega razrednika, ki ga označuje vsa štiri leta. V januarju prihajajo Sveti trije kralji. Nato v februarju pričakujemo Prešernijado in Valentinovo pošto, kjer vsa zaljubljena srca povedo drugim sorodnim dušam, kar jim leži na srcu. Potem pa se aprila in maja vse vrtijo okoli ekskurzije prvih letnikov, ki potujajo po Sloveniji v Italijo. Ja, junija se pripravljamo na konec šolskega leta, oddahnemo se od vseh testov in spraševanja od aprila, maja, kjer je najbolj napeto. Na to pa se pripravimo na zaključno mašo, ki je ponavadi zadnji dan šolskega leta. Hvala lepa. Hvala. Thank you.
Na včerajšnji dan, 6. prosinca 2008, je bil praznik, ki mu ponekod pravijo Sveti Božič, a pri nas ga poznamo kot praznik Svetih treh kraljev ali praznik treh modrih spoda. Prvo je bilo ime Melchior, danes pa bolje poznamo po imenu Miha. Beseda Melchior pomeni moj kralj in luč. Ta kralj je prišel iz Perzije in Jezusu prinesel zlato, ker je Mesija kralj, zlato pa simbol žareče popolnosti. Drugi kralj je bolj težav, prihaja iz Indije. Njegovo ime ima več pomenov, naprimer Gel, prvi kralj. On je Jezusu prinesel miro, ker je Mesija človek. Tretji kralj je prišel iz Arabije in ima ime Gašper. Njegovo ime pomeni, ki nosi zagrad ali ki ima sijar. On je prinesel Jezusu kadilo, saj je Mesija Bog. Sveti tri kralje je vodila zvezda Repetrica. Ta je priplavala iza obzorja na vzhodu in je bila večja ter svetlejša od vseh drugih. Bila je zavita v angelsko drobo in jim je kazala pot, dokler ni obstala nad krajem, kjer je bilo odjetne. Vodila jih je v Betlehem, kjer se je rodil Jezus, ljubezen, Mesija. Položen je bil jazik in zraven njega sta bila Marija in Jožef. Glej, Jožef, trije kralje so nam prišli izraziti svojo naklonjenost. Da, Marija. Gle, kako so različni med seboj. Vsak od njih prinaša s seboj svoje darila. Prvi kralj v naši spremenjeni verziji je kmet. Nosi stara kmečka oblačila in prinaša darove, ki jih je pridelal sam okolje. Videli smo zvezdo, ki je šla na nebo in gorila na sese. Dokumentovalec se vam prinesel obilo sadja, da vidva in dva božji otrok ne bo starši. Drugi kralj je mlad, uspešen podjetnik, ki prinaša Jezusu skozi služen denar. Kot mladi poslovnež, zaslužim dobro. Država mi tako je, tako vzame svoj delež. Sam pa želim darovati za Božje dete, da bo vsaj kasneje spalo v mehki posteljici, če že zdaj leži na slamu. Se priporočam. Tretji kralj je vlad fant, ki pa ni gledal na materialne dobrine, ampak na duhovne vrednote. Te je podaril Jezusu. Svoje mladosti razigranosti pa podarjam delo optimizma, ki vas bo zdrževalo, upanja, ki vas bo vodilo in veselja, ki vam bo pomestrilo dni. Marija in Jožef sta bila očarana in vsa vesela sta se mu zahvalila. Hvala vam in Bogu, ki je vaše srce položil toliko pristne dobrine. Naj vam angelski sin sveti večno in vas vodi, da boste po svetu vedno odzranjali lakoto in samoto, ter prinašali vino in ljubezen. Sveti trije kralje oznanjajo enega največjih praznikov, poznanjenje Gospodovo. Kljub temu, da je ta praznik sredi zime, so sveti trije kralje že znanilci njenega konca, saj se takrat dan spet začne dražati. Svetim trijem kraljem so se obračala tudi dekleta splošno za ženike. Ta praznik spremlja navada oziroma šira, da na vrate napišemo letnico in prve črke ime kralja. Znana pa je tudi šira tri kraljevskega koledovanja, ko so otroci oblečeni v bele obleke in z zlatimi papirnatimi kronami hodili od hiše do hiše, zbirali darila, prepevali tri kraljevske pesmi in prinašali dobre želje, zdravje in srečo. Na šoli sem zaposlena sedaj že 9. leto kot šolska knjižničarka, poučujem tudi knjižnična informacijska znanja in pa skrbim za stike z javnostmi. O naši šoli bi rada rekla to, da se mi zdi posebnost in prednost pred ostalimi šolami v tem stilu oziroma smislu, da skrbimo za celotni razvoj človeka. Torej ne samo za to, da izobražujemo dijake, ampak tudi za to, da delamo na področju vzgoje in jih tako pripravljamo za življenje. To seveda poteka v sklopu rednega pouka in tudi še posebej predmeta vera in kultura, kjer dijaki spoznavajo sami sebe, spoznavajo bližnjega, spoznavajo Boga, druge religije in se tako pripravljajo na širše življenje.
Pomembno se mi tudi zdi to, da zjutraj vsak dan lepo začnemo z duhovno mislijo. To se pravi, da se človek umiri, malo poglobi vase in potem zbrano začne pouk. Morda bi še naše gledalce povabila na informativni dan, ko ga imate. Tako, še več o naši šoli, pa lahko seveda zveste, če preberete naš zadnji almanah, ki smo ga izdali ob 10. obletnici in pridete na informativne dneve, ki so pa vsako leto v mesecu februarju. Jaz se vam zahvaljujem za sprejem in vam želim vse dobro. Hvala enako, lep pozdrav. Hvala ti, o moj Gospod. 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 In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živil ljubezni, dala smisel po življenju. Za ljubezen, ki je v sliku, hvala ti, o moj Gospod, podaril sem ljudi. Hvala ti, o moj Gospod, za življenje vse potrud. Hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. In pomenim se se stvarstvo. Hvala ti, o moj Gospod. Zahvaljuje ti ponižno. Hvala ti, o moj Gospod. Ele, ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj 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 Gospod. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo vdaji pod poti. Tokrat pa smo na obisku pri krščanskem vrtcu in lepo pozdravljam tukajšno ravnateljico Romano, lepo pozdravljeni in morda dve, tri besede za kratko predstavitev. Našega vrtca. Tako. Ja, dobrodošli našem vrtcu. Kaj lahko tem vrtcu povemo? Zelo dolgo je v nadškofiji Maribor od Zelena odzvanjala ta misel, da si želimo katoliškega vrtca, bio samo eden v Mariboru, v Murske Sobote, v Mariboru pa do Benga. In tako je leta 2006 prišla ta ideja do svojega rojstva, namreč odprli smo prvi katoliški vrtec v Mariboru. Dolgo se tudi razmišljala, kakšen katoliški vrtec, ker ni vse eno, ravno kakšnega premo. Takrat smo se odločili za metodo Marije Montessori, ker se nam je zdela najbližje krščanstvu in temu, kar je potrebno v sodobnem svetu. Tako je nastal ta naš vrtec z dvema skupinama otrok. Trenutno je v vrtcu 29 otrok v dveh skupinah. Imamo pa tudi namen se še enkrat povečati naslednje leto na tri skupine plus jasli. Lepo, morda za večino naših gledalcev verjetno ali pa tudi nekateri poznajo. Kdo je bila ta oseba, gospa Montessori, oziroma velikokrat se sliši, pa ljudje ne vedo. Ja. Marija Montessori je v bistvu kar veliko ime živela na prelomu z 19. do 20. stoletja in je bila za svoj čas izjemno napredna. Namreč bila je prva zdravnica, po poklicu zdravnica v Italiji, namreč takrat v tistem času ni bilo nekako spodobno in splošno znano, da bi ženska šla v tehnične oziroma naravoslovne medicinske poklice. Se pravi, za svojo bistroumnost in zadljivost je najprej postala zdravnica. Vendar je videla, da otroci v tistem času
potrebuje tudi nekaj več kot takšno šolo, ki je bila tam konec 19. stoletja sama pravi v ozračju zaporov. Otroci so sedeli, roke na hrbtu, učitelj je nekaj govoril, kaznoval jih je s palico in podobno. V okolju pa ni bilo ničesar, kar bi otroku dalo tisto, da bi se lahko razvijali. In tako je po svojem zdravniškem poklicu se odločila tudi na željo takratnega italijanskega šolskega ministra, da je začela delati z otroci. Razvila je čutne materiale, se pravi tako, da otroci danes se celostno razvijajo in da lahko se vsake stvari tudi dotikajo, kar želijo spoznati. Razvila je svojo pedagogiko, ki je potem podnesla po celem svetu in je dan danes zelo v vseh zahodnih in vzhodnih državah razvita in je veliko teh Montessori institucij v konfesionalnih in nekonfesionalnih okoljih. Če je pravzaprav razlika med klasičnim vrtcem pa tem vašim, verjetno je tudi duhovnost prisotna. Ja. Razlika je v sami pedagogiki, namreč gesta Marija Montessori pomaga mi, da naredim sam. Gre za individualni pristop do otroka, otroci delajo sami, delajo z materiali, ki so v okolju pripravljeni za njih, iz področja vsakdanjega življenja, se pravi najbolj gospodinska opravila, potem matematika, jezik, zaznavanje, se pravi vsa čutila, potem pa tudi biologija, zoologija, geografija. Vse to najdemo že v vrtcu in otrokom je to zelo zanimivo, zelo veliko se teh stvari hitro naučijo. Ker smo pa mi krščanski vrtec, smo se odločili tudi za katehezo po metodi Marije Montessori, kjer izhaja iz katehezo dobrega pastirja. Namreč Marija Montessori v tej katehezi, ki so kasneje tudi razvijali naprej, želi otrokom prikazati Boga kot tistega pastirja, ki skrbi za svoje ovce, jih pozna po imenu, one pozna njega in da skrbi tudi za ovce iz drugih hlevov. Ta dober pastir se kasneje v otrokovem mišljenju in videnju prelevi tudi v dobrega pastirja, ki se daruje za nas. In tako je njegova evharistična navzočnost dobrega pastirja je zmeraj med nami. Zelo veseli smo, da je zanimanje za naš vrtec zelo veliko. Sprejemamo tudi informativne opisnice vnaprej. Kje nas lahko najdete? Smo v zelo krasnem naravnem okolju, kar je za Marijo Montessori zelo pomembno, da lahko otroci so neprestano v stiku z naravo, imajo tudi svoje vrtičke zunaj, ki jih obdelujejo. Smo pod Kalvarijo v kompleksu na Vrbanski, ki ga je dobila škofija nedavno nazaj, kjer se ureja dejansko medgeneracijski kompleks. Tukaj bo tudi kasneje gimnazija, dom za ostarele, upamo nekoč tudi osnovna šola, tukaj smo sedaj tudi stacionirani. V prekrasnih na novo preurejenih prostorih. Pis poteka celotno leto, pripravljamo pa tudi se pravi jasli, tako da so vabljeni tudi tisti, ki se zanimajo za prvo starostno obdobje, kakor tudi za drugo starostno obdobje. Najde se nas tudi na internetu, hisa-otrok.se je naša internetna stran, drugače pa tukaj v samem vrtcu oziroma po pošti Vrbanska cesta 30 2000 Maribor. Zahvaljujem se vam za pogovor in vam vsem skupaj želim vse dobro in da se vse to, kar ste si zastavili, tudi izpolni in se vam zahvaljujem za pogovor. Hvala lepa. Najlepša hvala. Takole, spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti in sedaj so tukaj ti otroci iz tegale vrtca, krčanskega vrtca v Mariboru in jih bom prosil, da se mi predstavijo, kako ti je ime? Liza. Liza, si vesela, da hodiš ta vrtec, kaj ti je najbolj všeč? Vse. Vse. Ko pa je tebi ime? Klara. Klara, koliko smo ti stara? 5,5. 5,5. Tebi je tudi vse všeč. Kaj se naredi? Ja, ampak najbolj rada imam abecedo. Abecedo. Poznaš kaj črk? Ja, vse. Vse črke? In še celo abecedo je poznam. Celo abecedo? Upo, sva pridna. Računaš tudi kaj? Mhm. Tudi. Koliko številk poznaš? Vse. Vse številke? Do 100. Kako pa je tebi ime? Lada. Koliko si pa ti stara? Koliko časa si? 5 let, 5 let, 4.
Kaj pa tebi v vrtcu posebej všeč? Vse. Vse? Najbolj všeč tudi abeceda. Uh-huh. Se rada igraš tudi? Ja. Uh-huh. Kaj se najraje igraš? Abecedo. Abecedo. Ti tudi se čas? Mamo, zato ker se igrava Simba. Te pa moj mali levček, ki ga imam doma. A res? Koliko je pa star ta levček tvoj? Ni živ. Ni živ? Ne moram določiti, koliko je star. Aha. Si hitra. Boš ektera koga pozdravila preko televizije? Hm? Koga? Jaz moj... A pa če čez prge vrgala opere še doma. Koga pozdravljaš? Ja, mama in oba. Lepo. Lepo, jih imaš rada, ne? Ja, hvala. Pravi, da postaja vedno bolj samostojen,
in da se bliža Bogu. Hvala lepa, sestri, za pogovor. Vizijo Verbanske? Ja, Verbanska, v katero bomo kmalo preselili škofijsko gimnazijo, je velik objekt. Vsak, kdo je ta objekt videl, ve, da se to razprostira pod Kalvarijo v Mariboru in vse skupaj obsega približno sedanja obstoječa stara stavba več kot 10.000 kvadratnih metrov. In zato, ko smo si prizadevali za vrnitev v naravi tega objekta, smo takrat že razmišljali o tem, kaj bi naj vse van naselili. Trenutno v teh prostorih deluje vrtec Montessori, potem dijaški dom, ki je sicer še zaenkrat v upravljanju strani dijaških domov Maribor, to se pravi državnih dijaških domov, nekaj študentskih sob, je že v teh prostorih in pa seveda obe ustanovi državni, ki sta že nekaj desetletij tu, to je Agronomska fakulteta in Srednja kmetijska šola. Končujemo prvo fazo obnove, v katero se je preselila gimnazija in pa zidamo na novo telovadnico, tako da bo celotna površina znašala okrog 20.000 kvadratnih metrov. V naši viziji pa načrtujemo prihodnje, da bi v vsakem primeru želeli imeti dom za ostarele. Koncesijo za dom za ostarele smo zaprosili in pričakujemo prav v teh dneh, da bo prišel odgovor, v upanju, da bo pozitiven odgovor. Potem pa seveda razširitev dijaškega doma, študentskega doma, glasbeno šolo in pa, če se bo zakonodaja kdaj spremenila v Sloveniji tako, da bo bolj ugodno, financiranje za osnovne šole, ker osnovne šole si težko privoščimo 85% financiranje, se pravi, morajo biti programi za osnovne šole, tudi za zasebne šole 100% financirani, v tem primeru bi tudi mi uvajali še program osnovne šole. Na ta način bi zaključili na nek način celoten lok, od vrtca pa do starostnikov, in v tem smislu smo zasnovali ta koncept kot medgeneracijski koncept, medgeneracijski dialog. To pomeni, da aktivna generacija, ki je v službi danes praktično zjutraj tam od 7, 8, popovdne do 4 ali 5 ure, lahko na nek način svoje obveznosti opravlja relativno mirno, in brez skrbi za to, kaj se dogaja z njihovimi malčki, otroci ali srednješolci ali pa tudi z njihovimi starostniki. Kar zadeva dom za starejše, bomo uvajali tudi dnevno varstvo in na ta način bi dejansko lahko celoten kompleks na Verbanski služil ljudem v smislu servisa na nek način cerkve za ljudi, ki želijo z njene strani imeti servis v tem smislu, da se otroci izobražujejo v našem kontekstu in da starejši tudi v našem kontekstu dobijo primerno oskrbo. Kakšna je pa razlika med klasično osnovno šolo oziroma izobraževanjem in to, kar ponuja cerkev? Ja, razlika v programu, kar zadeva, rečemo, predmete, kot so matematika, slovenščina in drugi predmeti in druge znanosti in druge vede, v vsem tem neke razlike ne more biti bistvene, zato ker danes se vsi zavedamo, da vsaka veja je na svojem področju avtonomna in torej v tem smislu tudi v cerkvenih šolah se poučuje ista kemija, kako na vseh drugih šolah. Vendar tisto, kar je za cerkvene šole značilno,
je seveda nek določen večji poudarek na vzgoji. Ne samo na vzgoji v verskem smislu, ampak tudi sicer v vzgoji, ko gre za medčloveške odnose in pa tudi v odnosu do materialnih dobrin, s katerimi upravljamo vsi skupaj. To pomeni, da se zahteva določen red, določena disciplina, da se zahteva določena oblika vedenja, da se materialne dobrine ne poškodujejo, ampak da vsi za njih skrbimo. Kar zadeva versko dimenzijo, je pa vsaj za srednje šole, v glavnem v Sloveniji in tudi drugod po svetu, posebej še v Evropi, danes dejansko tako, da v srednji šoli ti lahko ponujaš verske vsebine kot dodatno intelektualno poglabljanje v področje vere. Srednja šola, katerakoli že je, naj si bo cerkvena, naj si bo necerkvena, ni župnija, ni neka verska skupnost, ki bo na nek način zdaj ljudi spreobračala ali pa jih kar naprej na nek način silila v neko zakramentalno življenje ali karkoli podobnega. Nič od tega se ne dogaja v nobeni cerkveni šoli, ne v Sloveniji, ne v tujini, ampak naloga seveda vsake šole je, da tudi vero utemeljuje na inteligenten način in s pomočjo razuma. Šola je na nek način polje našega racionalnega razvoja in našega emocionalnega razvoja in v tem smislu ima tudi religiozna dimenzija svoje mesto in svoj pomen. Ali če zelo preprosto rečem, vera v šoli ima kulturno dimenzijo. Vera v cerkvi, doma, v župniji pa ima evangelizacijsko, katehetsko dimenzijo. Teh dveh stvari se v Sloveniji ne loči, zato ker pač velika večina Slovencev starejših je nekoč poznala verouk v šoli, 50 let po vojni pa nismo poznali nič in zato so tudi okrog tega strašno veliki predsodki. In zanimivo se mi zdi, da je recimo prav te dni papež, ko so bili slovenski škofje na obisku v Rimu, poudaril, da ena izmed pomembnih nalog slovenskih škofov v slovenskem prostoru je, da zopet vrnejo nekako povezavo in zvezo med vero in razumom. Kajti tu je neka težava, da imajo ljudje še vedno predsodek do verovanja, kot da je to iracionalna zadeva. In prav šolstvo in cerkvene šole so na nek način tudi tiste ustanove, ki morajo posebej skrbeti za to, da tudi verski dimenziji dajo racionalno utemeljitev. Jaz se vam vsem zahvaljujem, da ste spregovorili za gledalce oddaje Pot poti, ki poteka po celotni Sloveniji tudi izven meja po svetovnem spletu. Tudi vam se zahvaljujem za pogovor, predvsem pa, da ste nas prijeli in vam pri tem projektu na Vrbanski res iz srca želim vam in vsem, da vam uspe pa, da stvari gredo res po tisti pravi Božji poti. Hvala tudi vam. Spoštovane gledalke, vam pa se zahvaljujem za pozornost in vam še želim naprej prijeten in lep dan. Nasvidenje.